in glede na te begajoče in tudi sumljive okoliščine mi ni jasno, zakaj ste se sploh odločili, da me kontaktirate po telefonu. Asef Benamini. 115 Costa Rica Street. Vhod a stanovanje 4. Kiryat Menachem. Jeruzalem. Izrael, poštna številka 9662592. Moje telefonske številke. Domal 97226427757. Mobilni 972-86-78-40-40. Faks 972-77-27-00-76. Postscriptum. A. Moja številka IT. 295-47-40-3. B. Moji e-poštni naslovi. 295-47-40-3@navalo.co.nl ali asb783@gmail.com ali sf197254@yahoo.co.nl ali s.benamini@yandex.com ali sf002@mail2ult.com ali saf@protonmail.com ali benamini@vk.com ali sabenamini@163.com. 2. Spoda je pismo, ki sem ga poslal gibanju Tzerim Barim, hebrejsko ime, gibanje a sežiganje mladih. office@tzerimborim.org.nl. Pozdrav gibanju Tzerim Barim. Sledi sporočilo v imenu gospe Tata Nekadohkin iz gibanja Nidgabr. T. Ma. Gibanje Nidgabr, transparentni invalidi. Pred kakšnim desetletjem sem jaz, Ham, ustanovil gibanje Nidgabr za prozorne invalide. Invalidi z visokim odstotkom invalidnosti in nezmožnosti za delo, ki pa niso gibalno omejeni. Moje gibanje šteje in predstavlja okoli 1300 ljudi iz vse države Izrael, ki imajo invalidnost od 7 do 1 nič nič, ki niso sposobni za delo in nimajo gibalne oviranosti ali potrebujejo povečanje odstotka invalidnosti. Gibanje omogoča tem ljudem, da najdejo vse svoje pravice iz celotne države Izrael, določeno finančno podporo pa dobijo tudi tisti, ki jih najbolj potrebujejo. Naše gibanje se bori za cenovno dostopna javna stanovanja in ustrezne bivalne pogoje za omenjeno skupino prebivalstva. Številni invalidi, ki so nezmožni za delo in imajo 7-5-1-nič-nič odstotno invalidnost, niso gibalno omejeni, živijo v katastrofalnih razmerah. Niso deležni enakih ugodnosti, kot jih uživajo upokojenci, ki prejemajo tudi dodatek. Se pravi, da nimajo popustov pri nakupu zdravil, popustov pri računih za elektriko in davka na nepremičnine, popustov pri prevozu v javnem prevozu in pomoči pri najemnini podobno kot upokojenci, niso upravičeni do subvencij za ogrevanje, ohlajenje in še česa. Z drugimi besedami, kljub slabemu položaju niso upravičeni do skoraj nobenih ugodnosti. Poleg tega tudi niso upravičeni do javnega stanovanja kljub težkim razmeram, v katerih vsak dan živijo. Obstaja temeljna razlika med različnimi invalidnostmi in menimo, da ne bi smelo biti tako. Invalid z motnjami gibanja, ki je upravičen do javnega stanovanja in prejema pomoč pri najemnini v višini od 3000 do 3900 NIS na mesec. Prav tako gibalno ovirani prejemajo više dodatke kot invalidi, ki jih predstavlja gibanje, zahvaljujoč dodatkom k osnovnemu dodatku, ki med drugim vključuje posebne storitve, dodatek za mobilnost in spremstvo in drugo. V takšni situaciji višina teh dodatkov doseže 1,5-0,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 
mentalno ovirani, imajo 7-5-1-0-0 odstotno invalidnost in niso sposobni za delo, prejmejo samo 3211 NIS na mesec neto. Iz tega sledi, da je ta skupina najrevnejše in najbolj ranljivo prebivalstvo v državi Izrael. V letih svoje dejavnosti sem se srečal s številnimi uradniki iz različnih strank v Knesetu, izraelski parlament in na različnih vladnih ministrstvih. A žal gibanju že desetletje ne uspe uveljaviti predloga, ki bi gibalno neomejenim invalidom, ki imajo 7-5-1-0-0 invalidnost in so nezmožni za delo, omogočil javno stanovanje oziroma vsaj povečati višino pomoči pri najemu stanovanja in vsaj nekoliko izboljšati svoje bivalne razmere.
Glede na zgore navedeno, jaz, Titjana Kaduhkin, predsednica gibanja NIDGABR, Transparentni invalidi. Rad bi se srečal z vami, da bi promovirali ta projekt in pomagali tem ljudem živeti bolj dostojno in primerno življenje. Z blagoslovom in velikim upanjem, Titjana Kaduhkin, predsednica gibanja NIDGABR, Prozorni invalidi. Telefon 1-972-523-7080-1. Telefon 2-972-353-46644. Spodaj je sporočilo, ki sem ga pustil članu Kneseta, izraelski parlament, Mosiju Razu, ki sem ga poslal na srečanje z njim v Knesetu. Na sestanek sem prišla v torek, 20. april 2021 ob 13:30. 20. april 2021. Lep pozdrav poslancu Kneseta Mosiju Razu. Predmet: stanovanjski problem za invalide. Dragi gospod, spodaj je nekaj vprašanj, povezanih z invalidi in duševno prizadeto populacijo, populacija, v katero sem vključen tudi sam, ki bi jih rad izpostavil pred vami. Zanima me, v kolikšni meri ste sposobni spodbujati to problematiko in ali nujne zakonske spremembe, da bi izboljšali naš položaj, pogoje našega zdravljenja in naše možnosti za preživetje in vključitev v družbo. Poudaril bom, da sem se iz preteklih izkušenj naučil, da mi bo na tovrstnih sestankih, preden pridem, povedano, da bom dobil dovoljenje za govor, da bom izpostavil vprašanja, o katerih želim govoriti, in vendar na samem sestanku ne bo dobil dovoljenja, da bi spregovoril niti za eno sekundo o tem, če bom poskušal spregovoriti. Se bo to samodejno obravnavalo kot zelo resno motnjo in zato me bodo varnostniki napadli in zelo agresivno izgnali, in to celo, ko tega ni treba in ko je popolnoma nepotrebno, pa tudi ko je popolnoma jasno, da nikomur ne predstavljam nobene nevarnosti. In poznajoč to realnost, ti izročam to pismo za vsak slučaj, da se bo tudi tokrat tako vedelo do mene. Očitno je že to, da si upam izpostaviti stisko invalidske skupnosti, interpretirano kot zelo resna grožnja, čeprav mi sploh ni jasno, koga in kaj točno ogroža. Zapuščam vas in zaposlene v vaši pisarni s tem pismom, ne bom ga odnesel nazaj domov. In zdaj podrobnosti o samih temah. 1. Problem financiranja plačevanja najemnine už pred mnogimi leti je bilo določeno, pa ni jasno, kdo, verjetno pa en ali drug državni uradnik, da so invalidi, ki živijo v skupnosti, upravičeni do pomoči v višini 770 šeklov na mesec za plačilo najemnine. Kot vemo, je v zadnjih letih prišlo do zelo velikega dviga cen stanovanj v državi Izrael, posledično pa se je seveda močno povečala tudi najemnina. Ne posodablja pa se višina pomoči 770 NIS, ki je bila pred mnogimi leti določena popolnoma samovoljno in brez vsake obrazložitve in logike. Žal tudi po velikem obsegu dopisovanja, govorimo o vsaj nekaj tisoč ali celo 10 tisočih pismih, in žal za pisca teh besed te številke sploh niso pretirane, ki so bile poslane na vse možne strani, ministrstvu za gradbeništvo in stanovanja in njegovim različnim izpostavam, drugim vladnim ministrstvom, kot sta ministrstvo za finance in ministrstvo predsednika vlade. Urad, številni novinarji, s katerimi se je pisec tega dokumenta osebno pogovarjal, številni odvetniki in celo preiskovalni uradi in veleposlaništva tujih držav, nič ne pomaga, posledično se višina pomoči ne posodablja. Številni invalidi so vrženi v ulici in tam najdejo svojo smrt zaradi lakote, žeje ali mraza po zimi ter alternativno zaradi toplotnega udara ali dehidracije poleti. Opozoriti je treba, da organizacija za izkoriščanje pravic, kot je Združenje ADIT, ki kot vemo, zaprta pred nekaj meseci, ali klinike za pravno pomoč na univerzah in visokih šolah, s katerimi je pisec tega članka tudi v stiku, nikoli ne morejo pomagati. Razlog za to pa je preprost. Znesek pomoči 770 NIS je zagotovljen v skladu z zakonom in organizacije za izkoriščanje pravic lahko pomagajo le po obstoječi zakonodaji. Edini naslov v primerih, ko so potrebne zakonodajne spremembe, pa je, kot veste, Kneset. Toda tu se položaj samo še zapleta, kot vemo, že zelo dolgo obdobje, več kot 2 leti, ni delujoče vlade. Kneset in država Izrael pa sta pravzaprav v stanju stalne prehodne vlade.
Neposredna in uničujoča posledica te situacije je pomankanje možnosti za bistvene spremembe zakona, ki so nujno potrebne, nekatere od njih tukaj podrobno opisujem. Opozoriti je treba, da tudi ko sta kneset in vlada ukrepala po zahtevah pisca teh vrstic, pa tudi po zahtevah invalidskih organizacij in mnogih drugih strank glede višine pomoči poslancem kneseta, sta avtomatsko usmerjene k organizacijam za izkoriščanje pravic in to, čeprav poslanci kneseta sami dobro vedo, da v tem primeru ne morejo biti naslov organizacije za izkoriščanje pravic, temveč le oni sami. 2. Komunikacija z najemodajalci. Veliko je primerov, ko se invalidi težko pogajajo z najemodajalcem zaradi razlogov, povezanih z njihovo boleznijo ali invalidnostjo. V teh situacijah so socialni delavci dolžni delovati kot mediatorji in zelo velik del socialnih delavcev te vloge ne more prevzeti v vsakem primeru. In še več, obsežni rezi v standardih za delovna mesta socialnih delavcev v zadnjih letih, v kombinaciji s težkimi delovnimi pogoji, nizkim plačilom, neustrezno obravnavo družin bolnikov, ki jih v mnogih primerih vidijo kot in neupravičeno. 3. Načini plačila pacijentov. Pa obstajajo situacije, v katerih se oseba preseli živeti v skupnost po dolgem obdobju bivanja v bolnišnici in brez življenjskih navad, ki veljajo za normativne, kot je odhod v službo, prevzem odgovornosti za upravljanje svojega življenja, itd. Zelo pogosto so zahteve, ki so postavljene kot pogoj za sklenitev najemne pogodbe, kot je podpis garancijskega čeka, za ljudi v tej fazi življenja nedosegljive, številni okviri zdravljenja in rehabilitacije, ki so obstajali v preteklosti. V enem od njih je pisec tega dokumenta dobil pomoč pred približno 26 leti, ko je zapustil bolnišnico za oskrbovano življenje. So zaprli ali bistveno zmanjšali obseg svoje dejavnosti v zadnjih letih nekaj, kar lahko preprečijo rehabilitacijo ljudem, ki v tej fazi svojega življenja ne bodo mogli napredovati brez teh bistvenih terapevtskih in rehabilitacijskih ovojnic. 4. Problem ureditve. Danes vlada popolno neravnovesje glede obveznosti in pravice etažnih lastnikov na eni strani in najemnikov stanovanj na drugi strani. Obstaja veliko zakonov, ki najemodajalce ščitijo pred takimi ali drugačnimi zlorabami najemnih obdobij strani najemnikov. Po drugi strani ni zakonov, ki bi ščitili ljudi, ki živijo v stanovanjih, pred izkoriščanjem najemodajalcev. Posledično je v številnih najemnih pogodbah mogoče najti škandalozne, drakonske in včasih celo nezakonite klauzule in ni zakonov namenjene zaščiti najemnikov teh stanovanj, ki so prisiljeni podpisati te pogodbe. V mnogih primerih seveda je ta problem prebivalstva. Vendar pa je treba upoštevati, da je obravnavanje najemodajalcev v teh situacijah seveda težje prikrajšanim skupinam prebivalstva, kot so invalidi ali bolniki. 5. Težavnost obveščanja. Precejšnje težave so, ko je treba omenjene težave izpostaviti in izpostaviti v javnosti z namenom potrebnih popravkov. Trenutne prioritete različnih medijev, ki jih problematika skoraj da ne zanima, razdrobljenost med invalidskimi organizacijami, nepripravljenost mnogih elementov družbe, v kateri živimo, da bi se aktivno vključili v poskuse popravljanja in izboljšanja stanja, vse to obremenjuje in močno otežuje prizadevanja za ozaveščanje javnosti o teh problemih na način, da bodo poslanci kneseta prisiljeni v potrebne spremembe zakonodaje, namesto da bi še naprej ignorirali in ne storili ničesar. Druga težava obstaja, ko gre za dvig oglaševalske kampanje. 6. Čakalna doba za zdravljenje. V veliko je primerov, v katerih ljudje, ki do določenega obdobja svojega življenja sploh niso potrebovali pomoči služb za duševno zdravje, vendar zaradi težkih življenjskih okoliščin ali travmatičnega ali težkega dogodka oziroma tako ali drugače potrebujejo pomoč strokovnjaka z področja duševnega zdravja. In seveda v mnogih primerih je to začasna ali enkratna pomoč in ne kronična. Danes so čakalne dobe za zdravljenje ali psihološko pomoč zelo dolge, zaradi pomankanja pravočasne pomoči se lahko stanje ljudi po nepotrebnem poslabša. Vlaganje dodatnih sredstev v javni sistem duševnega zdravja lahko stanje zagotovo spremeni. Ne smemo pozabiti, da tudi z ekonomskega in proračunskega vidika takšno vedenje nima nobene logike, ko ljudje. 7. Zdravljenje zob. Kot veste, bo v državi Izrael oseba, ki potrebuje zdravljenje zob,
skoraj vedno šla k zasebnim zdravnikom in to zato, ker javni zdravstveni sistem trenutno ne daje odgovora na tem področju. Vedeti je treba, da duševno prizadeti in tudi invalidi nasploh, katerih finančna stiska je v vsakdanjem življenju zelo težka, tudi brez povezave z zobozdravstvenim zdravljenjem, še težje do tega zdravljenja pridejo, če in ko je to potrebno. Kombinacija hudih psihičnih težav in hude ekonomske stiske povzroči, da se ti ljudje po potrebi soočajo s potrtim koritom in popolno slepo ulico, včasih pa tudi nujno zobozdravstveno oskrbo. Upoštevati je treba, da danes pravzaprav ni več. 8. Območja hospitalizacije oseba, ki trenutno potrebuje obsežno psihiatrično zdravljenje v javni bolnišnici ali kliniki, ga lahko prejme samo v kliniki ali bolnišnici, ki je blizu območja njegovega stalnega prebivališča. Obstajajo primeri, ko se pacienti iz takšnih ali drugačnih razlogov raje zdravijo na drugi kliniki, ne nujno v tisti, ki je zelo blizu njihovega kraja bivanja. Bolnikom je treba omogočiti svobodo izbire in bolniku, ki ni zadovoljen z zdravljenjem na določeni kliniki ali v bolnišnici, je treba dati možnost, da se preseli na kliniko ali bolnišnico drugje. Ta možnost je trenutno dana na vseh drugih področjih medicine in ni razloga za odrekanje svobode izbire kraja zdravljenja samo na področju duševnega zdravljenja. Še več, takšna svoboda izbire, če je dana. 9. Ozaveščenost prebivalstva, splošna populacija včasih kaže zelo veliko nasprotovanje zdravljenju duševnega zdravja, ki se izvaja na območju, kjer ljudje živijo nekaj, kar izhaja iz pomankanja ozaveščenosti in pomankanja priznanja področja in brez kakršnega koli praktično ali logično utemeljitev. Zmanjševanje odpora in nenaklonjenosti prebivalstva z ustreznim sistemskim informacijskim sistemom lahko zagotovo olajša življenje bolnikom in pacientom, ki so tako ali tako zaradi same bolezni in invalidnosti zelo težka. Pomankanje ozaveščenosti v družbi, v kateri živimo, povzroča primere nasprotovanja prebivalcev odprtju hostlov ali zdravilišč v bližini kraja njihovega bivanja, kar vodi do precejšnjih zamud pri odpiranju teh objektov, včasih celo do preprečitve njihovega odprtja po tožbah prebivalcev. Še več, kar nekaj je primerov, ko prihaja do namernega šikaniranja prebivalstva do teh varstvenih ustanov, ko so leti na območju njihovega bivanja in zelo možno je, da bi ozaveščanje javnosti povzročilo precejšnje zmanjšanje število teh primerov. S spoštovanjem. Asef Benamini. 115 Costa Rica Street. Vhod a stanovanje 4. Kiryat Menachem. Jeruzalem. Izrael, poštna številka 9662592. Moje telefonske številke. Domal 9722-642-7757. Mobilni 972-8678-4040. Faks 972-772-7000-76. Postscriptum. 1. Moja osebna številka. 029547403. 2. Moji e-poštni naslovi. 029547403@afnavalo.co.nl ali psb783@gmail.com ali psf197254@yahoo.co.nl ali s.benamini@yandex.com ali 32sf@outlook.com ali sf002@mail2ult.com ali asaf@protonmail.com. 3. Okvir zdravljenja, v katerem sem bil do 16. marca 2021, zaradi nenehnih rezov in zmanjševanja proračunov za zdravje in socialno varstvo ter pomankanja obravnave teh vprašanj v odsotnosti delujoče vlade ali kneseta, sem kronično opuščen bolni z zelo resnimi boleznimi in težavami brez ustreznega okvira zdravljenja. Pri vseh mojih poskusih, da bi našel ustrezen okvir zdravljenja zanjo, se lahko zanesem na glinene posode in ne vem, kako dolgo bo trajala ta katastrofalna situacija. Združenje Arojte Hostel La Vivit. Ha Vivit stoletje 6. Kiryat Menachem. Jeruzalem. Izrael, poštna številka 9650816. Telefonske številke v pisarnah hostla. 972-2-6-4-3-2-5-5-1.
ali 972-642-83351. Elektronski naslov hostla avidit6@barak.net.nl. Socialna delavka iz ekipe hostla, pri kateri sem bil. Kontakt: Ošrat 972-505-857-185. 4. Družinski zdravnik, pri katerem sem pod nadzorom. Dr. Brandon Stewart. Tlalit Health Services e-klinika Telet. Ulica Daniel Anovsk 6. Jeruzalem. Izrael, poštna številka 933-860-1. Telefonske številke ordinacije klinike 972-267-38555-8, a pisarna klinike. Številka faksa 972-673-8551. 5. Podrobnosti o rednih zdravilih, ki jih jemljem. Psihiatrična zdravila. Acerol. Vsak večer 2 tableti po 300 mg. B. Tegretel CR. 400 mg vsako jutro. 400 mg vsak večer. C. Ifexor. 150 mg vsako jutro. 150 mg vsak večer. Simvastatin. 10 mg vsak dan zvečer. 6. Spodaj je seznam zdravstvenih težav, za katerimi trpim. Duševna bolezen kompulzivni sindrom OCD kot tudi bolezen, opredeljena kot schizoafektivna motnja. Psoriatični artritis. Nevrološka težava, katere definicija ni jasna. Glavni simptomi težave: predmeti mi padajo iz rok, ne da bi opazil, omotica, izguba občutka na nekaterih predelih dlani in določene težave z ravnotežjem in držo. Kronična diskus hernija zadaj v vretencih 4 in 5, ki seva tudi v noge in otežuje hojo. Sindrom razdražljivega črevesa. Začetek znakov kardiološke težave iz zadnjega meseca, te besede pišem v četrtek, 22. marec 2018. V času pisanja teh vrstic je še vedno nejasno bistvo problema, ki se kaže v bolečinah v prsih večji del dneva, težavah z dihanjem in tudi govorjenjem. Občutno oslabitev vida, ki se je začela pred približno 6 meseci, te besede pišem v ponedeljek, 19. aprila 2021. 7. Dodatni osebni podatki, starost, 48 let. Zakonski stan, samski. Datum rojstva, 11. november 1972.